Evo, tukaj smo se ustavili zdaj pri podjetju Soven, ki izdeluje volnene izdelke in tudi za vrtičkarje zelo uporabna stvar za zastirko, za visoko gredo, da se obloži znotrajne strani. To je zdaj najbolj aktualno. Tisti, ki delajo svoje visoke grede, se jih takole znotraj obloži in vam zadržuje vlago. Več bo pa povedal lahko tudi o tem Žiga, kar se tiče za vrtičkarje, zakaj bi priporočil volnene obloge, filce. Ja, torej, lepo zdrav vsem skupaj. Moje ime je Žiga, prihajam s podjetja Soven. Zdaj že več kot 20 let ukvarjamo v Sloveniji z predelavo ovčje volne. Zdaj, ta je eden izmed zadnjih, ni čisto zadnji, ampak izmed zadnjih produktov, ki smo jih razvili, ne, je ta volneni filc za kmetijstvo. Torej, kot je že bilo rečeno, najbolj priporočamo tega za visoke grede, torej celotno visoko gredo obložimo. S tem smo podaljšali žensko dobo visoke grede oziroma zemlje v njej. Vsa je volna bogata z raznimi minerali, vitamini, je hranilo za mikroorganizme, s tem v bistvu zemljo ohranjamo vitalno. Po celotni visoki gredi nam drži vlago, torej ni treba toliko zalivati, se zemlja ne suši, rastline imajo vedno na voljo vodo. Potem za navrha, ne, je pa drugi del, ki je zelo uporaben, to je pa v bistvu takšna zastirka. Enostavno jo položimo na vrh, lahko tudi na gredo, naredimo luknje, posadimo vrtnine, najbolj se obnese pri rastlinah oziroma vrtninah, ki potrebujejo dosti vode. To pa zaradi tega, ker filc nam prepušča vodo skozi, ni tako da ostale folije, ker nam voda odteče, hkrati nam zmanjšuje iztapevanje, ker je 3 mm debelo. Torej, ko smo celotni filc zalili, se je aktiviral, pomeni, da veže vlago ali zračanje zemlje, je zemlja na površju vedno dovolj vlažna, s tem torej, imamo tudi ob sami rastlini vlago in s tem pospešujemo rast. Zaradi svoje debeline, ko smo rekli 3 mm, preprečuje rast plevela. Na samem vrtu nam omogoča tudi to, da se zmanjša prehod polžev, zaradi tega, ker jim suši slus, ne morejo les po volni. To je to, hkrati je vodna rezerva. Je za eno leto ali se da še naslednje leto? Ne, kar za tam nekje do 5 let. Za 5 let. Zdaj recimo, če uporabimo za jagode, ne, postimo kar 3 leta zunaj, potem moramo jagode presaditi in potem raztrgamo na manjše kose in kopljemo v zemljo, hkrati v zemlji vodna rezerva. In tako dalje. Ne. Čudovito, evo, vrtičkarji imate izredno kvalitetno zadevo in prihranilo vam bo časa pri zalivanju, pri pleveljenju oziroma vzdrževanju vrta. Krasno, evo. Pa še cenovno je zelo ugodno, če lahko še to, da je recimo ena taka zastirka za nekje rečemo do 5 leta, ne, stane 4 evre pa pol. Pa je čisto bio, ima tudi bio certifikat. Ja, krasno. Evo, da te vedel, ki kupati. Podjetje Soven iz Selnice ob Dravi. Selnice ob Dravi.